In lep dober večer, kolegice in kolegi, prijateljci in prijatelji, tovarišice in tovariši. Zdaj, ob koncu bi veljalo, da se končno tudi predstavimo, kdo smo Levica in Vesna. Levica in Vesna smo najprej ljudje, ki v politiko ne prihajamo zato, da bi se okoristili, zato naj vas ne preseneča, da smo edina parlamentarna opcija, ki v svojih 12 letih nima afere. Levica in Vesna smo ljudje, ki v politiko ne prihaja, da bi preživela, kar pomeni prišla na položaje in tam ostala za vsako ceno, ker smo Levica in Vesna ljudje, ki rajši izgubimo volitve, kot da bi izgubili dušo. Zato Levica in Vesna nismo ljudje, ki smo tu zato, da služimo sistemu. Levica in Vesna smo ljudje, ki smo zato, da služimo spremembam. In te spremembe so zgovorne in ne zanikajo jih niti naši nasprotniki. Če začnem pri Vesni, v njihovih prvih vrstah so ljudje, ki so najbolj odgovorni za to, da so se v Zasavju organizirali v ekokrog in da Zasavje danes diha popolnoma drugačen zrak kot pred desetletjem. Ljudje, ki so to dobro prakso prenesli v Anhovo, zato da bo tudi Anhovo počasi dihalo drugačen zrak, kot ga je dihalo do nedavna. In ljudje, ki so večkrat sami z tisoči prostovoljcev očistili Slovenijo. V Levici smo na drugi strani ljudje, ki nas je v politiko pripeljala grenka izkušnja leta 2008, 9, 10, 11 in 12, ko se nam je takratni mladini zdelo, da nam svet pred lastnimi očmi propada. Mi smo šli v politiko zato, da ne bomo ostali brez stanovanj, ampak da stanovanja začnemo graditi. V tem mandatu smo obljubo držali in če vam dam dve številki, v zadnjih 4 letih smo z napori uspeli dokončati približno 2000 stanovanj. Dobra novica je pa ta, da jih bo samo v letu 2026 začetih v gradnjo 1700. Se pravi, v enem letu jih spravljamo v gradnjo skoraj toliko, kot smo do zdaj potrebovali 4 leta. In to je bil cilj, spraviti v gradnjo 2000 stanovanj na leto, zato da pridemo do številke 20 000. V Levici smo ljudje, ki nismo mogli mirno gledati, kako ministri en za drugim mečajo zakon o dolgotrajni oskrbi v predal, mi smo ga spravili v življenje. V Levici smo prav tako ljudje, ki nismo mogli mirno gledati, kako politika, predvsem desna, uničuje medije in jih uporablja za svojo korist, zato smo reformirali vse 3 krovne medijske zakone, da utrdimo medijski in javni prostor kot temelj demokracije. In kot je pred mano Židan povedal, v Levici smo konec koncev ljudje, ki nismo več mogli gledati, kako plače skoraj celo desetletje, prejšnje desetletje niso rasle in leta 2018, ko smo spremenili zakon, sta učinka tale. Minimalna plača je zrasla iz 842 evrov bruto leta 2018 na 1481 evrov leta 2026. Pa da ne boste rekli, da delamo samo za minimalne plače, v istem času je to pomenilo tudi pritisk na ostale plače, ki so se v povprečju dvigali iz 1682 evrov bruto na 2600 evrov bruto. Tudi povprečna plača je 1000 evrov. Kot rečeno, Levica se pozna v življenju in Vesna se pozna v življenju. Kljub temu pa volitve, ki so pred nami, so v času odločitve. Deloma zaradi tega, ker imamo doma opozicijo, ki seveda vse to daje v nič, predvsem pa zaradi tega, ker se razmere v svetu zaostrujejo. Ker tisti, ki sejejo kaos zato, da bi se polastili oblasti in da bi uničili demokratične sisteme, ki jih danes jemljemo za samoumevne. To, kar se nam danes dogaja v svetu, je staro 2500 let. Že stari Grki so pisali nekako tako. Demokracija je
lep sistem, ampak ima težavo, da če dopustimo, da zdrsne v brezvladje ali pa občutek brezvladja, bodo ljudje poklicali po tiranu, po nekom, ki bo prišel s trdo roko napraviti red, ampak ta nas bo prikrajšal za temelj demokracije, ki pa je naša svoboda. To je glavna dilema, pred katero se soočamo pred naslednjimi volitvami. Zdaj, zakaj prihaja do tega? Do tega prihaja zaradi transformacije in razkrajanja kapitalističnega sistema. Ta sistem lahko pogledamo oddaleč, lahko ga vidimo kot zaostrovanje neenakosti, lahko ga vidimo kot koncentracijo milijard v rokah peščice in vedno večje obubožanje velike večine, lahko ga vidimo kot koncentracijo oblasti, kapitala in države v rokah Donalda Trumpa in njegovih pajdašev, ali pa Orbana in njegovih pajdašev, ali pa mogoče slovenskega naslednjega predsednika vlade in njegovih pajdašev, in pa odtujitev vseh ostalih. Lahko gledamo to kot sistem. Lahko pa vidimo to tudi, če pogledamo ta sistem od blizu, kot odnos med posameznikom in skupnostjo, ki to dopušča. Namreč odnos med posameznikom in skupnostjo je temelj tega razkroja. Danes sem slišal od ene sodelavke, da so na eni od slovenskih gimnazij starši dajali otrokom Ritalin, to je zdravilo za ADHD, ki povečuje koncentracijo, in Adderall, to je nek zmes amfetaminov, zato da so bili otroci bolj zbrani in da so se lahko dlje učili. Zakaj? Zato, da bodo boljši od sošolcev. Potem sem šel to raziskovati na internet in ugotovil, da za Slovenijo sicer ni teh podatkov. V ZDA, najbolj konkurenčni državi na svetu, pa pričajo, da kar 25% gimnazijcev na nekaterih gimnazijah tamkajšnjih priznava, da te substance uživa zato, da povečujejo svojo učno sposobnost. Da na nekaterih fakultetah tam kar 35% študentov uživa Ritalin in Adderall zato, da povečujejo svojo učno sposobnost. Kaj nam to priča, če celo starši to dajo svojim otrokom ali pa priporočajo? Da so ambicije posameznika prerasle kakršenkoli smiselen in smotrn okvir skupnosti. Moj uspeh je važen, kako bo šlo, vse ostalo mi je vse eno. To je problem, ki ga moramo nasloviti. Skupnost in posameznik. Mi tukaj stojimo za skupnost. Zdaj, če gremo naprej, kaj ta sistem ustvarja? Ta sistem za najvišjo vrednoto na svetu postavlja denar. Uspeh se meri zgolj in izključno v denarju. Heroji so tisti, ki imajo denarja največ, ne glede na to, kako so do tega prišli, ne glede na to, kakšno ceno je mogoče za ta zaslužek plačalo okolje, ali pa kakšno ceno so za to plačali ljudje, ki ta denar ustvarjajo. Te heroje, se pravi, ki imajo največ denarja, se danes časti, njihove zgodbe se idealizira, oni postajajo edini vzor družbi. Ampak takšen vrednostni sistem je prazen in nevaren, ker nagrajuje pohlep, spregleda odgovornost in razkraja občutek za skupnost. Na rob potiska resnične nosilce družbe, delavca in delavko, ki trdo delata, humanitarca in humanitarko, ki pomagata, učitelja in učiteljico, ki poučujeta prihodne generacije, gasilca, ki tvega življenje, inženirja, ki rešuje probleme, kmeta, ki prideluje našo hrano. Torej vse tiste, ki svojim znanjem, trudom in delom in nesebičnostjo ustvarjajo, kar imamo, in držijo našo skupnost pokonci. Naša skupna politika Vesne in Levice zato izhaja iz preprostega prepričanja. Prava vrednost družbe se ne sme meriti po bogastvu peščice, prava vrednost družbe se mora meriti po tem, kako spoštujemo tiste, ki največ prispevajo k skupnosti. Ti so naši heroji. Zato na te volitve ne odhajamo zgolj zato, da bi uresničili zaveze iz manifesta, odhajamo tudi zato, da v slovensko politiko vnesemo nov duh. Kot je rekel Uroš, ta politika, ki danes razmišlja tako kot kapital, z danes na jutri v smeri kratkoročnih dobičkov in uspehov posameznikov, mora postati politika, ki misli na prihodne generacije. Zakaj?
Mi danes kot človeštvo pojemo in zaužijemo in skonzumiramo približno za 2 zemlji, imamo pa samo eno. Slovenija, letos bomo 25. aprila prešli dan, ko z našo porabo porabimo toliko, kolikor so obnovitvene zmožnosti planeta. Se pravi, 3 planete bi potrebovali, da bi lahko naš trenuten način življenja na dolgi rok ohranjali. Od koga si izposojamo tisto, kar porabimo naslednje dneve? Od tistih, ki jih sploh še ni tukaj, od prihodnjih generacij. Zato moramo nehati razmišljati iz danes na jutri, ampak začeti razmišljati o prihodnjih generacijah. In druga stvar, mi v politiko odhajamo zato in na te volitve, da se ne postavimo na stališče sistema, postavljajo praktično vse druge stranke, ampak na kritično stališče, na stališče nujnih sprememb. Da se ne postavimo na stališče posameznika in njegove blaginje, ampak na stališče skupnosti in njene blaginje. Če smem strniti s Kosovelom, ki je pred več kot stoletjem zapisal: človek je poslanec celote, kar čuti, da mora napraviti za celoto. To je naša temeljna vrednota.